prenovljenimi in dozidanimi prostori je knjižnica Brežice pridobila boljše pogoje za še kakovostnejše izvajanje svoje dejavnosti. In z boljšimi pogoji in z razvojem dejavnosti se je pokazala tudi potreba po novi celostni podobi, ki bo to odražala. Z novo celostno podobo in dejavnosti knjižnice smo predstavili v brošuri in zgibanki. Zgodba v brošuri je naslednja. Celo zgradbe oziroma stavbo skupaj z zaposlenimi našo skupno vizijo ter novo celostno podobo predstavljajo vrata na vrt besed. Vrt besed pa so naše dejavnosti. Osebe smo ponosni na bralne projekte pri odraslih. Najprej bi omenila bralni krožek Beremo za Lenko Šet, katerega, ki poteka vsak prvi in tretji četrtek v mesecu. Dodana vrednost tega krožka je seznam del, ki jih priporočajo tudi drugih bralcem. Potem sodelujemo s posavskima knjižnicama, sodelujemo v bralnem projektu Posavci beremo skupaj, ki ravno tako spodbuja branje kakovostnejših del domačih in tujih avtorjev. Letos pa sodelujemo še s poklicno in strokovno šolo Krškem v bralnem projektu Bolgarska avantura, ki promovira oziroma kjer prebiramo dela bolgarskih avtorjev in s tem spoznavamo bolgarski jezik in kulturo. Pripravljamo, v bistvu zdaj v tem tednu odprtih vrat bi posebej opozorila na predstavo Jaz sem Ela, čistilka v knjižnici, kjer bolj na hudomušen način predstavlja delo. Pohvalila bi se pa še z množičnim zanimanjem in udeležbo na računalniških tečajih, ki pripravljamo za odrasle. Ti tečaji so potekali do sedaj, do letošnjega leta, v okviru projekta Center vseživljenjskega učenja in so bili zelo množično, zelo obiskani in zelo velik interes in zato smo se odločili letos še za nov projekt Migam za računalnikom. Prva, v bistvu dve skupini, prvi dve skupini so ta projekt, ta tečaj že zaključili, da smo v prejšnjem tednju začeli že z dvema novima skupinama. Da sledimo tehnološkemu razvoju, letos smo uvedli nove članske izkaznice, ki delujejo po sistemu radiofrekvenčne identifikacije in s tem sistemom RFID, na tem sistemom deluje tudi knjigomat, kjer si uporabniki lahko sami izposojajo gradivo. S tem ste pa tudi zavarovali knjižno in ostalo gradivo proti krajam in podobno. Ja, ta sistem tudi to omogoča. Grafik specialist Leon Zakrajšek, avtor novega logotipa, je takole predstavil svojo zamisel. Izhodišče za logotip je združitev klasičnega načina reševanja grafičnega znaka s tradicijo tipografije, uporabljajoč simbolno rabo začetnic iz besedila in spreminjajočih znak. V našem primeru gre za kaligrafsko izvedbo, ki je s pridihom artistične izpeljave pisanja z roko, sama po sebi tradicionalna. Simbol sem želel prikazati čim enostavnije, vendar z radiacijskimi osnovami. Črko K sem obdelal kot puščico, ki zadane cilj, črko B kot ptico v letu, knjigo ali simbol vode. Pod tem simbolom je napis knjižnica Brežice zaproti vtež oblikovan v tehnični pisavi, s čimer je, po mojem mnenju, ustvarjeno dobro sozvočje z velikim učinkom na bralca gledalca. Zagovarjam stališče, da združevanje grafičnega znaka izhajajočega iz tipografije lahko tipografsko resno besedilo še optimizira. Barna rešitev črka K v črni barvi sledi klasični rešitvi tipografske tradicije. Črka B usijala zlate barve pa predstavlja plemenitost, napredek in dragocenost. Kar in kakršna knjižnica, ki je ta znak namenjen, tudi je.